Pomorskem muzeju. Pomorski muzej me je tako očaral, da sem si nekaj od njega zapisal. Pod steklenim tlakom, ki simbolično ponazarja gladino morja, so predstavljeni antični in poznatični arheološki predmeti, ki so bili pridobljeni na različnih mestih ob slovenski obali pri arheološki pregledi morja, morskega dna, podvodnih izkopavanj ali pa na ključno mrežah ribičev oziroma med potapljeni posamezniki. Prav ti, ki so bili najdeno na ključno, so brez pravih podatkov o njihovem najdbišču. Posebej so predstavljene antične in poznatične najdbe iz pregleda in podvodnega izkopavanja v blizinah v letih 1963 in 1964 z delom antičnih predmetov iz izkopavanj v Simonovem zalivu v Izoli leta 1964. Zdaj vam bo še nekaj misli povedala Iva Ručigaj. Stekleno ogledalo s postavkom so v 18. stoletju uporabljali za cvetlice. Ladja galeja je beneška ladja, na kateri je veslalo po navadi 57 ljudi. Vam je bilo všeč v muzeju? Ja, sem tisti cipati, so bili s čurje. Oni debeli. In koliko živite v Piranu? Ne. Tukaj na počitnici. Do. Pa do, ste. Ja. Aha, okej. Hvala lepa, ne smeli. To je za danes vse. Danes bomo govorili o Pomorskem muzeju. Veliko smo se naučili in dolgočasili, ampak smo se tudi naučili, da so bili gusari in pirati resnični in ter veliki sovražniki. Ker so morali seveda veslati za in poganjati gromozansko in težko ladjo, so morali... Ko se spese, pirati in gusari spese.